Lexus je, kot se danes reče, indie. Tega sicer japonske starešine niso imele v mislih, ko so si konec 80-ih let zamislile prodor med kalifornijsko elito. Takrat so hoteli zgolj prevzeti primat Mercedesu. A danes tako je in v bistvu je to dobro. Vsekakor znamke Lexus ne zmore razumeti kdorkoli. Razumejo lahko le voznik, ki se nasploh navdušuje nad detajli. Celo takšnimi, ki so si jih sami zamislili zgolj zato, ker so njihovi avtori potrebovali nove izzive. Pri znamki Lexus gre torej za spoštovanje mojsterske odličnosti najvišjega ranga. Recimo za priznavanje ekskluzivnosti vode za sloviti japonski viski ali pa za fascinacijo nad ostrino najdražjih japonskih nožev in kar je še takih japonskih mojstrovin, ki daleč presegajo klasične, visokotehnološke izdelke. Toda tokrat ne govorimo o superlativni limuzini LS ali superdizajnerskemu športniku LC, ampak zgolj o dostopnem množičnem Lexusu NX. Seveda v njem kupec ne bo dobil sedežev, ki zmorejo samodejno zaznati, ali je vaša zadnica potrebna ogrevanja, hlajenja ali ne mara celo masaže. Ne, NX je avto, v katerem se je fascinacija nad detajli čuti že v samem oblikovanju, z motivi bumerangov na vsakem vogalu, pa v prefinjenem zvoku Mark & Levinsona in tudi v ročnem ogledalcu sredi konzole. A glavno sporočilo je povedala pravzaprav izbira globalnega ambasadorja. NX-a so namreč reklamirali s pomočjo skupine Black Eyed Peas. Multitalentiran glasbenik je namreč svojo prezenco pravzaprav povedal, da si še posebej kul, če izbereš nekaj alternativnega, ne pa klasike s trikrako zvezdo. In čeprav sta Kalifornija in Slovenija dva povsem drugačna svetova, pa to sporočilo velja tudi pri nas. In ta imidž je v resnici bistveno bolj pomemben kot sam hibridni pogon, za katerega pa vedite, da tu deluje še bolje kot v Toyota.